Digitalna neutralnost. Lahko si mislim, kaj je. Vsako za sebe besedo bi vedela, ampak to skupaj pa ne bi znala povedati. No. Ne. Ne. Da se lahko dela človek z digitalnimi stvarmi, kar hoče. Ja, neutralnost pa vam ne bi znala tega razložiti. Ne. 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 Da vsi lahko uporabljamo internet, pa da smo svobodni na internetu. Neutralnost interneta je načelo, po katerem se mora vsak internetni promet obravnavati enakovredno, torej neodvisno od vsebine, aplikacij, storitev, naprave, vira in cilja komunikacije. Vsi podatki morajo tako potovati enako hitro, brez omejitev ali blokad, operater omrežja pa mora do vseh aplikacij ponujati dostop pod enakimi pogoji, torej ne vplivati na to, kaj uporabniki na internetu počnemo. Gre za koncept, ki je zadnja leta v Združenih državah Amerike in v Evropski uniji postal vroča politična in pravna tema. Neutralnost interneta pomeni, da se promet nekako na internetu odvija neutralno, da se ga ne omejuje, da se ga ne blokira, ne diskriminira. Da so te prakse, ki upravljanja prometa, recimo nekako transparentne. Po mojem mnenju je odprti internet in neutralen internet inherentna lastnost interneta, brez katere interneta takega, kot je, ga danes ne bi poznali, ga ne bi bilo. Zgodovinsko gledano, internet je eksperiment, ki je ušel iz enega laboratorija in se potem razširil v nekaj, kar imamo danes. Sicer je prihajalo do kršenja tega neutralitija, vsta čas, ne, ampak ne v taki meri, da bi to lahko vplivalo na rast interneta. Vsebinska neutralnost interneta je ena ključnih lastnosti, zaradi katere se je internet razvil v to, kar je. In internet je nastal to, kar je danes, ravno zaradi tega, ker vsak lahko, ne vem, danes pride in postavi naslednji Facebook, ali pa naslednji Google, ali pa naslednji nekaj. Ne. Vsi smo enakopravni, ne, na internetu. Zdaj, net neutraliti točno to ščiti. Nizek vstopni prag za nove ponudnike elektronskih storitev na internetu je izjemno pomemben za inovativnost, za motivacijo razvijalcev, podjetij, posameznikov. Internetna neutralnost je izjemno pomembna tudi z vidika končnega uporabnika, da uporabnik na internetu uporablja tiste storitve, za katere se on odloči, ne za tiste, ki mu bi jih pod takimi ali drugačnimi pretvezami in ugodnejšimi ponudbami vezal oziroma ponujal njegov operater. Interesna neutralnost ogroža določene skupine ljudi, ki želijo upraviti ta princip na to, da spostavijo nov market, da dobijo nove prihodke, do nove dobičke. Ti kot operater, omogočiš dostop do interneta, omogočiš recimo brezplačen dostop do svoje storitve, neke, ne vem, multimedijske storitve, medtem ko recimo ponudniki storitev, drugi, ne, so v slabšem položaju, ker morajo uporabniki za to, da dostopijo do njihovih storitev, plačati pač nek drag prenos podatkov. V javnem interesu je, da se to prepove. Javni interes je zaščita odprtega interneta, je zaščita pravic uporabnikov, da uporabljajo na internetu storitve po lastni presoji. Zaradi upadanja prihodkov telekomunikacijskih operaterjev, naraščanja uporabe storitev, ki so podatkovno pogoltne, in večanja dobička ponudnikov, ki ga z operaterji ne želijo deliti, obstaja bojazen, da se bo v neutralnost interneta poseglo s tako imenovanimi specialnimi storitvami. Bile so ideje, da se prioritizira internetni promet, da se določen del interneta nameni nekim hitrim linijam posebej, ki jih plačujejo pač večji operaterje. Ne? Operaterji se počutijo malo odrinjene v kot, ker večji delež denarja, ne, in financ zdaj pobirajo ponudniki vsebin, kot so, ne vem, Google, Facebook in tako naprej z oglaševanjem. Ne. Operaterji morajo pa vlagati v svoja omrežja, zato da se čez njihovo omrežje pretaka vsebina, ne, za katero Google zaračuna njihovim končnim uporabnikom. Te specialne storitve, nek termin, ki ga uporabljajo operaterji, ki si poskušajo na vsak način zagotoviti možnost, da ponudnikom storitev na eni strani
in na koncu koncev tudi ponudnikom oziroma uporabnikom interneta na drugi strani ponudijo storitve elektronskih komunikacij z zagotovljeno kvaliteto. A je lahko YouTube specialized service? Nekdo ga lahko definira, ne? In začne YouTube promet prioritizirati. Ne? In takoj, ko začne YouTube promet prioritizirati, ne, lahko reče, jaz sem pa operater, zdaj vam bom pa prodal internet paket, ki stane, ne vem, si bom zmislil, 20 evrov na mesec. Lahko pa za 21 evrov na mesec dobite še YouTube paket, ki je pa prioritiziran promet in vam bo YouTube dobro delal. Ne? Zdaj, za uporabnika to super, video mi bo krasno delo, ali pa Netflix, ali pa karkoli, ne? Ampak kaj to pomeni za konkurenčnost na internetu? Te specialne storitve so bile in so kamen spotike tudi pri pripravi TSM uredbe v tistem delu, ki govori o nevtralnosti interneta. Če operaterje začnejo prioritizirati en servis na internetu, ne? To pomeni, da jaz danes ne morem priti in reči, jaz bom pa zdaj postavil startup, ki bo naslednji YouTube, ker nimam financ, da bi operaterjem plačal za to, da prioritizirajo moj promet. Nam je uspelo in seveda ob sodelovanju drugih držav pri pripravi te TSM uredbe, da so šle specialne storitve kot termin ven iz osnutka. Slovenija je kot tretja država na svetu, takoj za Čilom in Nizozemsko. Konec leta 2012 s posebnim zakonom o elektronskih komunikacijah ZEKOM 1 v 203. členu uzakonila internetno nevtralnost. Nizozemska in Slovenija sta to uzakonili, Nizozemska nekoliko bolj radikalno, Slovenija nekoliko manj, ampak nekako ta načela veljajo. Ne. Poleg tega izven Evropske unije v Evropi so še Islandija, Norveška, ki to prakticira. V Sloveniji se je pač zakonodajalec odločil, da ta javni interes v tem konkretnem primeru prevlada nad prosto gospodarsko pobudo. V Sloveniji smo šli še korak dlje pri nevtralnosti in smo rekli, da se storitve, ki se tržijo preko dostopa do interneta, ne smejo vezati na storitve dostopa. Ta vidik je zelo pomemben, čeprav ni enotnega mnenja še o njem v Evropski uniji. Splošno v internetu še nimamo točno ideje, kako sploh ga upravljati na globalnem nivoju. Po drugi strani so pa države, kot so skandinavske in baltske, kjer v bistvu zakonodaje ne potrebujejo to vrstne, ker tam operaterji nimajo teh spodbud, da bi recimo omejevali nevtralnost interneta. Za Slovenijo te razprave javne o internetni nevtralnosti nekako širše ni bilo, ker bi recimo vsi udeleženci sodelovali. Ne? Bilo je bolj strani Sveta za elektronske komunikacije, nevladnih organizacij. V Ameriki je bila pa zelo živahna razprava vseh udeležencev, tako javnosti, nevladnih organizacij kot operaterjev. Več in manj je bilo stališče IPES-a, ministrstva in tudi nas, nevladnih, ki smo sodelovali pri tem, da je pač to dobra ideja, da je super, da to zakonimo. Že takrat, ko smo pripravljali to zakonsko rešitev oziroma zaščito interneta, smo bili deležni precej ostrega nasprotovanja industrije, da to ni potrebno, da ni nobenih indicov, da bi bilo karkoli narobe z to nevtralnostjo, pa že to že takrat ni bilo res. Ko se je zakon sprejemal, so operaterji pritiskali na zakonodajalca, ker vlada je dala že zakon v parlament, da 203. člen ali da ga umakne ali pa da vsaj ene stvari grejo ven. Takrat tudi na nivoju Evropske komisije zavedanje o pomenu nevtralnosti interneta ni bilo ustrezno. Tako da mi smo se takrat tudi zaradi tega odločili, da bomo zaščitili nevtralnost interneta, čeprav nas je Evropska komisija pozivala, da naj ne prihitevamo. Točno postaviti mejo je težko, tako je kar nekaj diskusije bilo o tem, kje točno postaviti mejo, ampak mislim, da za končni rezultat je kar dober. Imeli smo izkušnje, ko so se v teh internetnih omrežjih blokirali internetni porti, ko se je promet obravnaval diskriminatorno že takrat in zaradi tega in seveda ob takratni jasni politični volji in podpori nam je uspelo takrat tist 203. člen v ZEKOM-u pripeljati skozi parlament, pa ni bilo najbolj enostavno. Mislim, še zdaj me vsake toliko dobim e-mail od kakšnih od sorodnih organizacij iz tujine,
ki me prosijo, če jim pošljem angleški prevod tega, ker pač poskušajo lobirati v njihovi državi. Izvajanje 203. člena ZEKOM 1 nadzira AKOS, Agencija za komunikacijska omrežja in storitve Republike Slovenije, ki je v nadzornih postopkih pri Telekomu Slovenije, Simobilu, Amisu in Tušmobilu ugotovila kršitve načela neutralnosti interneta. Problematični so namreč Zero Rate paketi, preko katerih uporabnikom znotraj izbrane storitve operaterji brezplačno ponujajo tudi prenos podatkov. Končni uporabnik, ki ima na voljo Zero Rate storitev, je bo uporabil, ne bo pa uporabil neko storitev, ki je mogoče v sami osnovi vsebinsko boljša, po storitvi boljša, ampak bi moral za njo bistveno več plačati, ker bi moral plačati prenos podatkov po mobilnem omrežju. S temi storitvami operaterji nimajo spodbud za nižanje cen, tako da z vidika uporabnikov je zelo pomembno, da so cene pač čim niže, da je konkurenca vpliva na to, da so cene niže, da lahko potem sami se odločajo, katere storitve bodo uporabljali. Ne. Interes operaterjev po eni strani je moč razumeti, ne? Predvsem mobilnih operaterjev. Seveda, zakon so kršili, kar je regulator ugotovil, to je skladno tudi z ugotovitvami regulatorjev na Nizozemskem, v Kanadi, s stališčem regulatorja na Norveškem. Za en vidik je ta, zakaj se zadeva ni že prej sprožila, zakaj je regulator ni sam začel na lastno pobudo, ker člen je bil že od leta 2013 v zakonu. Ne. Po drugi strani je pa to poseg v odprtost interneta, v neutralnost interneta, v diskriminatorno obravnavo storitev na internetu. Po mojem mnenju, regulator ni želel posegati v to, ker je bilo nekako v Evropski uniji, takrat je tekla debata o tem v Evropskem parlamentu, je sicer bil predlog uredbe o enotnem digitalnem trgu, takrat v prvem branju potrjen, ki je bil zelo dober, ne? Ampak potem so tekle debate raznih lobijev, ne, zakaj regulacija interneta ni dobra, kaj je škodljivo. Če bi operaterjem uspelo izničiti načela oziroma uničiti na nek način neutralen internet, bi to prej ali slej negativno vplivalo tudi na njihovo poslovanje. V ZDA, ne, ko so recimo bile razprave o tem, se je izkazalo, da so operaterji, mobilni operaterji sprva zelo ostro nasprotovali načrtom ameriškega regulatorja za komunikacije, ampak so potem med to javno razpravo, ne, so svoje stališče spremenili. Ne. Nekateri operaterje so celo začeli javno razlagati tudi pod pritiskom svojih delničarjev, da podpirajo neutralnost interneta, da jih ne ogroža. Lansko leto aprila, ko je Evropski parlament sprejel v prvem branju tole uredbo, ne, oziroma predlog uredbe, takrat se mi zdi, da je bilo kar veliko energije vložene v to, ne, da so bile dobre rešitve. Zdaj pa so vrgli večino zadev ven, ne, in se pogajanja začenjajo na novo, ne, in mislim, da to je zelo slabo. Ne. In tukaj Slovenija tukaj lahko odigra neko pozitivno vlogo z svojimi predlogi, z izkušnjami. Če želiš imeti enotne zakone po celotni Evropi, se bo neki kompromisi morali sprejeti. In zdaj jaz dvomim, da bo Slovenija dovolj močna, da pelje neutralnost interneta v ta kompromis, verjetno bomo morali pač izstopiti iz trenutne posebnosti. Tisto, kar v Sloveniji manjka, se mi zdi, da je bolj odprt dialog, ne, in večja vloga, mogoče ne, tudi neka nadzorna vloga civilne družbe. In na drugi strani tudi država si ne prizadeva, ne, da bi, ne vem, bolj vključila razne deležnike v svoje procese. Mi se zelo trudimo v teh postopkih priprave evropske TSM uredbe, da bi bila zaščita čim višja in skladna z našo dosedanjo ureditvijo v 203. členu ZEKOM 1. Vsak ima tukaj svoj kot, ne, in vsak bi rad svoj del pogače, ne, v temu dobil. Ne. In tukaj je talec internet. Gre tukaj za neke lobistične pritiske in prizadevanja, da se pusti vrata priprta za to, da se zobidajo ta načela neutralnosti interneta. Ampak bomo videli, kako se bodo zadeve zdaj odvijale v tem trialogu z komisija, predsedstvo oziroma svet Evropske unije in pa Evropski parlament. Marca letos so v Združenih državah Amerike sprejeli zgodovinsko odločitev za zaščito neutralnosti interneta, ki jo lahko štejemo kot eno največjih zmag javnega interesa v ZDA.
Za podobno odločitev bo tudi v Evropski uniji morala pomembno vlogo odigrati civilna družba.